Na Mediani smo konec maja izvedli raziskavo med starši otrok od 10 do 15 let starosti. Teh je v Sloveniji dobrih 5 odstotkov populacije. Ugotovili smo, da starši pravijo, da njihovi otroci katerokoli napravo, se pravi pametni telefon, tablični računalnik, ki ga delijo z družinskimi člani, tudi računalnik, mobilni telefon, v povprečju uporabljajo edinci celo 3 ure in 3 četrt, medtem ko otroci iz veččlanskih družin, prvorojenci, 5 minut manj. To je kar lep čas, sicer pa ima že 77% zgodnjih najstnikov od 10 do 15 let svoj pametni telefon, računalnike in tablične računalnike si večinoma še delijo z ostalimi družinskimi člani, ampak že tudi ti so pri 30 do 35%. Kar je seveda zelo pomembno pa je, da starši, več kot polovica staršev, ima nadzor oziroma spremlja ravnanje svojih zgodnjih najstnikov, kaj počno na različnih napravah. Največ je tistih, ki imajo šifre celo od Facebooka. Teh je več kot 70%, več kot 50% pa šifre naprav, s katerimi imajo torej prost dostop starši do njih ali celo gesla različnih družbenih omrežij. Dejstvo je, da je internet vse prisoten med njimi in da pogosto otroci celo učijo starše uporabe. Pa se vam zdijo te številke previsoke, prenizke, alarmantne, so starši ravno prav upleteni, preveč, premalo? Kakšno bi bilo sporočilo, staršem predvsem? Tako kot je bilo sporočilo včasih, ko so otroka učili hoditi po pravi strani ceste, izbirati prave prijatelje, pravo družbo, izbirati prave igralne naprave na igriščih, ki so zanje dostopne in dosegljive in primerne ob različnih starostih, je ravno tako z uporabo interneta in vseh pametnih naprav. Dejstvo je, da zgodnji najstniki, izvajali smo poleg kvantitativne tudi kvalitativno raziskavo, si življenja brez interneta danes preprosto ne znajo več predstavljati. Torej, enaki starševski prijemi, enaka starševska skrb, jo pa nadgraditi še v svet digitalnih komunikacij, kjer mladi marsikdaj vedo več, kot vemo mi, malo starejši. No, tukaj je ravno zavora pri starših. Starši se danes marsikdaj učijo od otrok in mislim, da ne bi bilo slabo, če bi začeli dejansko ponujati tečaje in učne ure za starše, kaj je internet, kako se ga uporablja in kako in čemu se uporabljajo vse naprave. Kajti tako kot vse doslej, kot sem omenila, vedno so plusi in minusi.